to ste mogoče kaj govorili pred jutrišnjem dnem? Nič, res nismo nič govorili. Čisto klasičen sestanek za tekoče zadeve, nič kot zapravo. Morda ste videli zadnjo zadevo v zvezi z tožilstvom v Celju. Delo je danes pisalo glede še ene sporne pogodbe Dominike Švarc-Pipan. A ste morda o tem kaj govorili, zelo kakšno je vaše mnenje? Nismo govorili, ampak kot kaže, je več spornih zadev, ampak stališče socialnih demokratov je že od začetka afere z Litijsko enako, akterji so morali odstopiti in organi, neodvisni organi morajo pač vse te zadeve pregledati. Tako da, ko bodo podali svoje ugotovitve, upajmo vsi, da seveda čim prej, ker še vedno je senca dvoma v bistvu na celotni vladi, upamo, da bodo to čim prej razčistili in bomo videli potem tako naprej. Vprašam nazaj k zdravstvu, od včeraj je ena od opcij tudi medijacija omenjena. Kaj menite o tem? Ja, stališče socialnih demokratov je takšno, da se morate seveda obe strani pogajati, na eni strani vlada, na drugi strani Fides. In želja socialnih demokratov je, da se čim prej najde nek kompromis, ker je to verjetno v interesu tako vlade, zdravnikov, kot predvsem pacijentk in pacijentov. Mogoče še glede razdeljevanja tistih računalnikov v stranke, da ste še vedno podpirali? Glede na to, da je bil zakon pred časom sprejet in ta zakon potem seveda ni omogočal razdelitve računalnikov, smo mi že takrat pričakovali, da bo ministrica prišla hitro z rešitvijo. Upam, da so sedaj vsi deležniki rešitev v zakonu, ki je že v proceduri v državnem zboru, našli in da se ti računalniki seveda po čim bolj hitrem postopku razdelijo tistim, ki jih potrebujejo. Srečno. Hvala lepa. Zdaj sem bil na kongresu, kongresnega turizma in sem malo navdušen, tako da sem dobro volil. Mogoče še eno vprašanje. Ja. Torej, z jutrišnjim dnem se pričakuje zaostritev razmer v zdravstvu. Ali lahko vlada danes sploh še kaj naredi in pa pod vprašanje, kaj menite o medijaciji kot možni rešitvi iz te stavke? Seveda ni dobra situacija. Jaz mislim, da vendarle na vse skupaj se bo potrebno pogovarjati. Brez pogovora ne bo šlo in bojo tudi verjetno mogli zdravniki kak korak nazaj stopiti in vlada en korak naprej. Pa je medijacija torej? Ne vem, ni, to je meni včeraj na televiziji, mislim, da je bilo nekaj. Navalj bi se bilo, ampak vsaka stvar, pa vsaka pomoč bi seveda bila dobrodošla, da razmere v umirijo. Samo še to, danes bi se to predstavljala tudi spomladanska gospodarska rast, pa še vaše načekovanja. Moram reči, da sem jutri poslušal radio, ker sem se peljal v službo, malo napovedi šefice Umarja. Moram reči, da sem relativno zadovoljen v vsej situaciji, ki okroža, bom rekel, tudi to Slovenijo in nasploh Evropo. Tako da bomo na, bom rekel, nad poprečjem Evrope, ampak še zmeram za vse potrebe, ki pač jih imamo, bo potrebno razmišljati, kako še dvigniti to produktivnost v Sloveniji. In to je tudi naloga našega ministrstva. Samo še to jutri bo se slišalo na odpravljanju za ministrico, to vaša kandidatka Andreja Katič. Se s tem po vašem končuje to obdobje? Mislite, da to neke krize oziroma koalicija zdaj pač se nehala ta neka politična kriza? Kaj mislite? Mislim, z jutrišnjim dnevom oziroma naslednji teden mi verjamem, da bo potrjena tudi, sploh ni nobenega dvoma v državnem zboru, da bo Andreja, ki nedvomno bom rekel, bo zmogla to težko nalogo upravljati, normalizirala razmere predvsem na ministrstvu za pravosodje. To se mi zdi ključno, kar se tiče pa razmer v koaliciji, pa vse je bilo kdaj v kakvi vladi drugače. Tako? Je bilo v kakvi vladi drugače. To vprašaj. Ja, ja. Hvala. Vse, hvala. Hvala lepa. Torej, z jutrišnjim dnem se pričakuje še dodatna zaostritev razmer v zdravstvu. Kaj lahko vlada danes, če sploh še kaj stori? In pa pod vprašanje, kaj menite o medijaciji kot eni od recimo rešitev za izhod iz te krize? Medijacija je ena od možnih rešitev, ampak rešitev dobro ljudi je takojšna prekinitev stavke. Enostavno, ko so talci, otroci in pa porodnišnice, takrat je šlo predaleč. Je medijacija tudi,
ampak po tem, da se zadeve normalizirajo. Ampak od vlade pričakujete še kakšne dodatne ukrepe danes, recimo, da bi se ne zgodil kolaps? Zadeva je napovedana. Ta trenutek tečejo pogajanja, bi bilo v ukrepih vlade. Težko govoriti o tem, kar mislim, da je nekaj dni prizadevno. Se že trudi ministrica, bi bilo pa v času pogajanj najbrž nespametno vladne ukrepe napovedovati naprej. Sem pa prepričan, da če bo potreba, da bo vlada učinkovito zaščitila vse nas državljanke in državljane kot paciente. Da, kar se tiče same koalicije, danes je najbrž še zamišljena seja vlade profesorja ministrica Dominika Švarc-Pipan. Danes se pojavila še ena sporna pogodba, ki jo je podpisala za 10 let brez možnosti odpovedi. Kakšno je vaše mnenje o tem? Kaj pravite na tako zgodbo? Tega ne poznam, ne vem, nisem seznanjen. Ministrica je prevzela odgovornost in odstopila, sledi preiskava, jutri pa na odboru zaslišanje nove ministrice, ki mora čim prej operativno začeti z delom. Problemov in izzivov je veliko. Potem ste napovedujem in drugim spet kmetje, se lahko kaj zgodili, mogoče da boste preprečili? Sam sem kmet v stiku s številnimi kmetovalci, tudi funkcionarji. Večina nas ne ve, zakaj se stavka. Poglejte, treba je predstaviti širši okvir. Želja je, da se očitno pred 9. junijem v tej državi prižge čim več inkvizicijskih srednjeveških grmat in čim več krsov. Zato je bilo treba iti v Izrael in zabiti še nekaj žeblov v krsto ženskami in otroci. Zato je treba v Sloveniji stati za številnimi protesti in številnimi stavkami in seveda zato je treba v Sloveniji deliti in deliti na vaše in naše. Enkrat veterane vojne za Slovenijo, drugič zdravnike, tretjič upokojence in danes seveda kmete. Ne? Kdo danes najglasneje štrajka v kmetijstvu? Tisti, ki so to stanje v Sloveniji, v katerem smo povzročili. Mi smo določene kmetijske panoge v desetletjih neuravnotežali, glasni so bili najprej, pa najbolj tisti, ki so danes na ulici in ki jim gre v delu te zgodbe ta trenutek še solidno. Mi tudi kmetijstva ne moramo razbijati, se moramo pa prilagoditi podnebnim spremembam, času, samooskrbi, ekološkemu kmetijstvu in pa tudi vojni v Sloveniji. In pa zdaj v kmetijstvu gre preprosto za to, da SDS želi prevzeti kmetijsko gospodarsko zbornico, izriniti strukture dveh drugih desnih strank in to je vsem nam v tej državi v škodo. Rekli ste vojni v Sloveniji, to odmah. Ne, vojna v Ukrajini, sonja, se oproščam, bomo popravili, prosim. Vojna v Ukrajini ima posledice ne, in tudi tam večkrat slišimo, da je recimo ukrajinsko žito ima velike posledice za Evropo, za Slovenijo pa relativno skromne, zato ker pri žitu žal, tako kot pri sadju in zelenavi, smo daleč od samooskrbe. No, ampak če vi namigujete nekako, da opozicija nagaja? Ne nagaja nam. Opozicija si na teh področjih, kjer se kurijo krsovi, vzela za talce ljudi, tako kot so vzeli za talce ljudi Fides. No, ampak če lahko nekako malo tako nadaljujem, je pač nekako je pa malo pomagate s temi nekimi kriznimi razmerami konstantnimi v koaliciji, ki se vendarle zdaj vsak mesec pojavi neka nova zadeva. A ste kaj na ravni koalicije v zvezi s tem dorekli? Torej, a se bo zdaj, boste se nekako pomirili konje, zagrizli v tiste vsebinske stvari? Koalicija, za katero se čutim
zelo odgovornega, ne? V parlamentu deluje skoraj da že 2 leti brez hiba. Je tako? V parlamentu, recimo. Ja. Ja, ok, ampak kar se tiče vlade, same to pa je tudi koalicija, ne? Pa, tudi, pa je malo več težav. So izzivi, čas je zahtevan, ampak to je naloga od drugih. Kar se pa tiče sodelovanja koalicijskih poslanskih skupin v parlamentu, se usedemo, pogovorimo in dogovorimo. Kaj bote? Hvala. Hvala. Glede medijacije še, je to realna možnost, včeraj ste jo omenili? Jaz mislim, da je. Tudi dr. Polh se z njo strinja, tako da ne vidim nobenih ovir. Na tej poti je pa seveda potrebno dogovoriti, kdo bi lahko bil medijator. Okay. Hvala. Hvala. Ja, ste mislili, ne, hvala. Hvala.